Znano je, kdo bo zamenjal župnika z Rima v Ljutomeru, ki je bil obtožen nadlegovanja in se je moral umakniti. Razkrivamo v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o tem, kaj v času dopustov najraje beremo Pomurci, da sta Pomgrad in Mura podpisala pogodbo v sponzorstvo, zavrženi hrani ter podjetjih, ki bodo za svoje projekte dobila državni denar. Pomurski dnevnik danes ob 18. Se vidimo!